AEQ gleda na krčne žile. V družini imamo po očetovi strani težave s krčnimi žilami. Za njim je kar nekaj operacij, nekaj od njih ga še čaka, operirajo po delih, težave ima v obeh nogah. Sem v poznih 30-ih in že zaznavam, da bom kmalu imela tudi sama večje težave s tem. Za zdaj je bil moteč le estetski element, zdaj pa ga vedno bolj spremlja tudi bolečina. Včasih konstantna in topa, včasih ostra in špikajoča. Preventivno delam vse, kar je v moji moči. Knajpanje, redno gibanje, dvig nog večkrat na dan, kompresijske nogavice, razna mazila. Glavni razlog ali pa najmočnejši vpliv, tako kot AEQ metoda vidi stanje v telesu in krčne žile kot take, je povišana napetost v nogi. Se pravi, spet je tukaj podobno kot pri prejšnjem vprašanju, govorimo o strukturi in funkciji. To, da krčne žile same po sebi so nepravilna struktura, nepravilna struktura pa je vedno posledica nepravilne funkcije in v tem primeru govorimo o tem, da je nepravilna funkcija nog, ki v bistvu, tisto, kar sem prej razlagal o palcu, se tukaj v bistvu razširi na celoten del noge, kjer je v njej previsoka potencialna energija oziroma je pretočnost in funkcija noge, katere funkcija predvsem, da potencialno energijo, ki jo imamo v trupu, spremeni skozi kinetično energijo v gibanje telesa v določeno smer, premik, naprej, nazaj, levo, desno, je taka, da v takem primeru je v nogi previsoka potencialna energija in premajhen pretok kinetične energije v katerokoli smer, ali v tla ali pa od tam nazaj gor. In zaradi tega je pritisk v nogah povišan in zaradi tega, ker je pritisk v nogah povišan, je v bistvu gostota ali notranja napetost nog previsoka in potem seveda je pritisk na ožilje temu primerno povišan in zaradi tega pride do spremembe strukture ožilja, ki so pač del strukture nog in kaže na to, da tukaj imamo kronično nepravilno funkcijo, ki se razvija s časom v kronično nepravilno strukturo. In tudi že sam to, kar ste napisali, kakšne so standardne preventive, kakšna je standardna preventiva za krčne žile, se pravi knajpanje, redno gibanje, to je spet, da spraznete, da sproščate energijo iz nog v neko ali skozi gretje pa hlajenje ali skozi gibanje, kjer noge sproščate, v bistvu zmanjšujete potencialno energijo s tem, da jo spreminjate v hojo, tek ali kolesarjenje in podobno. Dvig nog večkrat na dan, to vam že potem, če to pogledate skozi to logiko pritiskov, ko sem prej razlagal, vam že to pove, če vam to pomaga, ker vam pa dejansko začasno olajša, pomeni, da s tem zmanjšate pritisk v nogah, ker noge dvignete gor nad medenico, se pritisk nog preseli v trebušno votlino in imate pol recimo pritiska v glavi lahko več, če bi šli prav tisto, da visite recimo na glavo, se takrat potencialna energija iz nog preseli v glavo in se potem v možganski votlini toliko poveča, da imate pol težave, ker imate občutek, da vam bo glava eksplodirala. Kompresijske nogavice, če pogledate z logike, nogavice pritiskajo na nogo in s tem pomagajo vzdržati pritisk, ki od nekje prihaja, ker pa se vedno treba vprašati, kakšen pritisk, proti kakšnem pritisku vam pomagajo kompresijske nogavice. Se pravi, mislim, da sem prejšnjem liveu razlagal o fasciji in tam sem tudi razložil, kak AEQ vid fascijo, ki v bistvu deluje kot neke vrste kompresijska nogavica, ki poskuša držati stvari skupaj, kljub temu, da je noter v nogi v tem primeru toliko povišan pritisk, da hoče nogo razširiti na ven. In seveda potem je pritisk na ožilje, ki pa seveda sami vedete, da obstaja jasno krvni tlak
ali pa krvni pritisk, pomeni, da tukaj govorimo o funkciji pritiskov in zdaj jasno je, da če imate v nogi previsok notranji pritisk, potem tudi krvni pretok, ki je odvisen od krvnega tlaka, ne more biti funkcionalen tako, kot se šika in potem dejansko je pretok krvi skozi noge vedno bolj, recimo tem, omejevan ali omejen ali len in seveda se potem pride do spremembe strukture ožilja, ki kaže na spremenjeno funkcijo ožilja in iz tega lahko dobite ven, da je glavni razlog pri krčnih žilah povišana napetost v nogah, ki pa je običajno, sploh pri ženskah in tudi pri moških, sem mogoče majčkeno manj, pokazatelj, da ta oseba je pod prevelikim pritiskom, se pravi, da breme, ki ga ima na sebi, je takšno, da ga težko nosi in če ga želi nositi, da se ne sesuje pod bremenom, da ne poklekne, da ne pade, da ne pobegne stran od tega bremena, mora držati noge napete in hkrati govorimo o kroničnem bremenu, kar pomeni, da je njena, lahko rečemo na nek način, usoda ta, da more pač nositi neko breme in da nima sploh možnosti to breme odvreči stran ali ga pa urediti potrebno, da to breme dejansko zmanjša ali ga odloži. In v takem primeru seveda pride do tega, da ima kronično povišano napetost v nogah, ker recimo, če vi, ne vem, nesete iz trgovine 2 polne vrečke stvari, ki ste jih nakupili in imajo te 2 polne vrečke, ne vem, 10 kil, če hočete vi to nositi, imate takrat v nogah višji pritisk, višjo napetost, kot če teh vrečk nimate. Samo razlika je ta, da ko vi te vrečke prinesete domov, pa jih date pač iz rok dol, se začutite olajšanje in se pritisk nog zmanjša ter se s tem razbremenite. V primeru krčnih žil je pa očitno, da ta pritisk je stalen, kroničen in da se ga ne zavedate oziroma ne morete točno določiti, kje nastaja, zakaj ga imate in kaj bi mogli narediti, da bi bilo drugače. Predvsem zaradi tega, ker je tukaj očitno že po očetovi strani, imate v podzavestnih vzorcih ali pa lahko rečete v krvi, to, da je tako vedenje, tak odnos do napetosti, do obremenitev in to, da pač moram držati, kot stoično držati in čakati, da bo nekaj boljše ali pa da bo pač tega konc v vašem podzavestnem sistemu in v bistvu zaradi tega, ker ponavljate podobno vedenje, s tem, da tukaj ne govorimo o identičnem copy-paste vedenju, da delate iste stvari kot oče, ampak v učinkovitosti urejanja odnosov in učinkovitosti uporabi čustev je očitno podoben odnos, da se potem seveda zaradi podobno popačene funkcije more priti tudi do podobno popačene strukture v obliki krčnih žil. In rešitev, ki se pri AEQ-ju dobi za tako stanje, da se to postopno uredi, sem računati morate, da tukaj, da recimo pri krčnih žilah običajno traja leto do 2, da dovolj dvignete čustveno zrelost, da dovolj dvignete občutek, zakaj obstanete, zakaj ste v paralizi, takrat, ko bi morali narediti nekaj, da bi to, kar vas bremeni ali pa breme, ki ga nosite, uredili in ga odložili ali šli stran iz nekje, kjer ne morete stvar spremeniti in čakate in ste čist primer in imate seveda noge ful napete, da lahko to naredite, ampak ker tukaj ne mešati, tudi na prejšnji odgovor za pavc bi nekdo pa rekel, sej pa pomeni, da če se bo sin veliko ukvarjal športom, pa bo veliko tekel pa hodil, bo to energijo dajal ven in bo s tem s pavcem manj težav, v bistvu kratkoročno, dolgoročno bo pa prišli pač do tega, da ker bo zlorabljal v tem primeru šport, bo zaradi tega dobival kazni, kar pomeni, da se mu bojo nohti še hitrej ali pa še več jih bo, še na levi strani začeli
se mu bo stanje začelo slabšati, ker ni problem v tem, da morate dati energijo ven, ampak je problem, da je treba najti, zakaj se kar naprej ponavlja in kaj kar naprej vrača nazaj to napetost, in enako je tudi pri krčnih žilah. Tako da redno gibanje seveda pomaga, ampak zelo hitro lahko pridete v zlorabo rednega gibanja in potem namesto, da bi urejevali tisto, kar je dejanski problem pa vzrok za krčne žile, se raje z rednim gibanjem umaknete stran iz problema in pustite, da se bo problem rešil sam. Problem se pa, če se že rešuje sam, se bo skoraj nikoli ne bo rešil v vašo korist, ampak prej v vašo škodo.